te ljudje, ki so glavni v državi, ne bi smeli prepisovati, zato ker to ni pravično do ostalih, pa tudi oni bi morali biti zgled za ostale, ker so tako pomembni. Ja, to še mi zdi grdo, ker ni pošten do drugih politikov. Morajo v državo, tako da morajo opraviti svoje naloge in če prepisujejo ali pa kaj ponaredijo, ne opravijo pač svoje naloge za vodenje države. Ja, to se mi tudi lih ne zdi pošten, da pač predsedniki držav pa te prepisujejo pa ponarejajo diplome, ker če vod državo mora biti pošten, da jo lahko vod, a ne?